Lepo pozdravljeni v novi epizodi s podcasta Zevo. Danes sem zelo vesela, da je ob meni, zopet lahko rečem, sicer igralka, predvsem pa oseba, za katero večkrat vem, da ne ostane tiho. Tanja Ribič, lep pozdrav. Lep pozdrav, hvala za povabilo. Z veseljem se bova danes dotaknili marsikakšne teme, ampak veš, da ne moram na začetku mimo tega, da se najprej lotiva predstave, tiste predstave, ki jo bomo zdaj, oziroma smo si jo že lahko ogledali, pa še si jo bomo lahko. Je pa ta predstava zdaj, če sem prav razumela, majčkeno osvežena. Zakaj? Sej vemo, predstava, premiera je bila 2019, ne? In od takrat se je toliko spremenil. Zunanji svet, ki je reflektiral v nas in nič več ni isto, kot je bilo, in tudi jaz ne, in jaz imam tako potrebo, da sem iskrena, čutim, da ne moram biti več tih, razsvetljenje sem dobila neke vrste in tako sem naredila, da sem vse tiste stavke ali pa tiste dele, ko sva skupaj pisala, nekaj mi je tudi napisal Rok Vilčnik, ne, krasen, ampak jaz sem zdaj želela, da je vse samo direkt iz mojega srca. Jaz sem odkrila, da je toliko vse fake, toliko je redka resnica, da ne morem več še jaz nekaj fejkat pa biti dopadljiva. In res sem šla tako ta korak k iskrenosti in aktualizaciji. Brez dlake na jeziku lahko rečeva, da si v tej predstavi bila že prej, zdaj še toliko bolj. Omenila si to iskrenost oziroma, da je veliko fejka vse povsod okrog. A bi zase lahko rekla, da si pred tem razsvetljenstvom tudi bila del tega fejka, da si bila v situacijah, ko si v življenju morala tudi ti odigrati tudi več ali manj, sej, sploh v našem poklicu, kar se pa estrade tiče, ne, je pa itak Kusturica enkrat rekel, da je estrada predverje prostitucije, ne. Tako da boš ti redko videl nekoga, da bo izrazil svoje mnenje, če ga sploh ima, če ga sploh ima voljo razviti lastno mnenje. Se ti zdi, da je to lastno mnenje še vedno prevečkrat zanemarjeno oziroma utišano zaradi tega, ker kaj bodo pa drugi rekli, potem pa morda komu ne bom več všeč, potem pa ne bom dobil kakšnega, ne vem, dela, poklica oziroma vloge. Vse gre v tej smeri, vse povsod je tako. Zelo, zelo malo je takih ljudi, da si upajo v vsakem trenutku povedati resnico, ker sistem zahteva uporabnost, prilagodljivost, pranje možganov od otroškega, od usmerjenega izobraževanja v to smer, da je pranje glave. No. Ponavljanje, papagajstvo, ne pa razvijanje lastnega mnenja. Zdaj, ko sva začeli tako, bom rekla, mogoče majčkeno negativno, ne, bi potem človek lahko rekel, ja, a potem tvoje življenje zdaj izgleda tako, da dejansko v bistvu vidiš samo te stvari, se sploh še znaš veseliti, živeti znotraj tega, čeprav ti to ni všeč. Ja, izvrstno vprašanje. Se nisva začela negativno, meni se zdi, da je resnica vedno dobrodošla, kakršna koli je. Je pa res, da je danes največji izziv biti seznanjen z resnico, biti informiran in obdržati ravnovesje v sebi. In poleg tega je pa še težje priti do objektivnih podatkov in resnice. Imaš občutek, da te to kdaj bremeni v življenju do te mere, da recimo je tvoj dan lahko takšen, ne vem, recimo, da zjutraj nekaj slišiš, prebereš, in potem se ti zaradi tega dan pokvari v narekovajih?
Vem, kaj misliš. Ja, seveda, to je začetniška napaka. Tudi jaz sem na začetku, pa kaj delajo, pa kako. In pa vidiš, da se vse dogaja z razlogom, da ne moreš nekomu na silo odpirati oči, da vsak mora sam prehoditi svojo pot, da so tvoji izzivi ti, da si pripravljen počakati na boljše čase, da si pripravljen garati za svoj mir, delati na sebi in vedno boš najdel uteho v naravi. In tja se tudi ti največkrat zatečeš, a ne? Ja, jaz sem to videla zelo kmalu. Jaz sem vedno govorila, da je zanimanje za vrt, da so to prvi znaki staranja, ne. Ampak zdaj, ko vidim, kako se ljudem to dogaja, v bistvu je to vrnitev domov. Da je to lepljenje vezi z naravo, od katere smo bili s tem vzgojenim sistemom na silo ločeni. Imaš občutek, da si zdaj lahko v določenih trenutkih bolj, v narekovajih, svobodna, tudi zaradi te svoje miselnosti, ki jo imaš, pa potem recimo vrt, delo z rokami, z zemljo, s pridelki in tako naprej, da si morda en tist ruzak kakšnih dodatnih bremen, ki pridejo tudi seveda zaradi poklica, zdaj lahko odvrgla. Ja, ampak veš zakaj? Enostavno zato, ker se mi zdi, da z znanjem in z vedenjem si šele svobodnejši. Mogoče bi to lahko kdo zamenjal s predrznostjo ali pogumom, da ti to da svobodo. Ne, moraš biti v miru in zaupati, in potem se počutiš svobodnejšega, ker nekako največji pogum je da sem se naučila videti širšo sliko. Humor je sladek premaš čez grenko tableto resnice, je napis, ki je zadaj za tabo. Kako bi ga pokomentirala? Ja, to je tudi, jaz sem vedno bila razredni klovn, vedno sem se hecala, vedno sem zabavala in to je bil moj teritorij. Moram pa reči, da ko sem pa bila na obletnici mature svoje, mi je rekla ena sošolka, a veš, ko smo te pa videli, enkrat si bila, ta prvič, ko smo te videli na televiziji, si imela neko izjavo, si pa tako resna ratala, ne, tako, kje je ona, ta razredna. Ja, ona igriva, nora Tanja, ne, tako si bila in to mi gre, v prvi vrsti mi je šlo to pri meni na živce, pa nasploh ta polarizacija, humor na eni strani, umetnost na drugi strani, ne. In to poskušam združiti, da pa je prišlo še do naslednjega koraka, sem pa ugotovila, da lažje sporočiš resnico, če je zavita v humor. Ne deluje hipno, kot če bi nekoga s ceglom resnico v glavo udaril, ne, in noče verjeti, ampak če se bo pa nasmejal zaradi situacije, zaradi humorja, bo pa to ostalo v njemu in bo premleval, ne. In vsi naši filmi, družinski projekti v glavnem temelijo na tem, ne, in v bistvu, če pogledamo Kajmak in marmelada, je tragičen, ne, ampak je smešen. Isto Traktor, ljubezen, rock'n'roll. Jaz v vsaki vlogi skušam najti tudi humor. Recimo, ko sem igrala Zero Chill na Netflixu, eno zlobno trenerko, ne, in ko smo končali, so rekli, da so najbolj presenečeni, kako jaz nisem naredila tiste enoplastne zlobne, ampak nekako ona je sebe videla žrtvo in je bila tem smešna, ne. In se mi zdi, da je humor tako odpira vrata in tudi resnici. In se mi zdi izjemno pomemben, če ga le premoreš. In tako, ko te poslušam, si rečem, da zagotovo je velik del tega, ne bom rekla ti ravno prinesel tudi Đuro, ampak verjetno je ob njem to toliko lažje bilo negovati in lažje razvijati naprej?
Kot če bi bil ob tebi nekdo, ki ne bi imel, recimo. Ma ne vem, to je v meni. Jaz sem zmeraj bila in imava oba dva doma prostor za to, en drugega poskušava nasmejati vsak trenutek, tako delujeva, ne. Sicer pa imam to že iz primarne družine, ne, in Đuro je pa itak, skozi pripravljen se igrati, pa to igriv je v vsakem trenutku, ne, tako da ko pridejo sošolke, ki so prihajale domov, so rekla, pri vas je zmeram tako, ste zmeram tako, nori pa to. Hudopušni, ne? Ja. Tako da je bilo včasih, Eli, ki je bila še mehna, prav neroden. Dajta se malo zresati. Ja. Zdaj omenjaš primarno družino, kaj bi rekla, kdo je bil pri vas doma tisti, ki je bil mogoče tudi takšen, da se je rad pohecal, da je držal gor vzdušje? V bistvu sem jaz šele kasneje videla, kako je moja mami duhovita. Oče je itak bil, ampak ker je bila toliko vpeta v delo. Predvsem pa sem jaz imela za zgled mojega brata, ki je 7 let starejši in je bil velika zvezda v Trbovljah, on je bil ribca, jaz pa riba, ne. In sem ga vsem imitirala in igrala nogomet, on me je dal gol tudi pa tako. In tako da to je bilo pa tudi zato dobrodošlo, ker da sem se naučila tudi tiste robustnosti, da sem tudi bila pripravljena se boriti v tem svetu, ne. No pa sploh Trbovlje so tak kraj, kjer dejansko ste otroci veliko lahko preživeli zunaj, sploh takrat, ko si bila ti majhna. Pa ne samo v Trbovljah, vse povsod. Ja. Vse povsod, jaz sem ona rdeča Adidas trenerka pa fuzbal žogo pod pajsko. To sem bila jaz pa nakratko postrižena, ne. In, ali pa v šoli. Jaz sem bila žalostna, če je kakšen dan pouka odpadel. Mi smo se toliko hecali, toliko smo se dobro imeli. In glih včeraj se pogovarjam z Đurotom, da smo mi imeli rekreativni odmor in odmor po kosilu. Pa to, ker to res ni normalno, da otroka prisilijo 6 ur sedeti, ne. In potem so vsi razigrani, možgani preluhtani in smo lažje bili skoncentrirani, ja. Ja, nekatere šole zdaj imajo, recimo ravno pri mojih hčerki imajo zdaj te gibalne tudi odmore. Imajo. Tela šola ven, ne, in to se mi zdi, da, ja, in ona kot recimo doma razlaga, je ravno to všeč, ker so vsi pomešani, vsi zunaj in to je... Koliko imajo večjih odmorov pol? Ta je eden, ta večji pri malici in je gibalni, torej vsi morajo ven. To je do kosila, kaj pa po kosilu? Pred kosilom, po kosilu je pa potem seveda tist, kar grejo v daljšem bivanju ven. Ja, to, ja. Ker mi smo imeli dvakrat, ne, ja. In po kosilu, in rekreativni, in... Se je pa tudi porazdelili. Ja, pa športniki smo bili vsi, to je bilo osnova, da športi, goli, koši, vse se je, atletika, to, skozi smo gumitvist, med 2 ognjema. Zemljokrast in podobno. Ja. Tanja, kakšne spomine imaš na mladost v smislu Trbovlje, kaj ti je Zasavje dalo? No, ravno to, kar sem rekla, ne, to trdo kožo, pa ta mal robusten humor, moje temne vokale, ki se včasih še poznajo, ne, mislim, prečudovito otroštvo. Meni so vsi govorili, Strobol, ti tam med unimi hribi, kakor dol tišijo. Ma kje? Mi smo imeli, takole, gor si šel, pri pesah, smo rekli, takoj si imel gost, tukaj, vse posod je bil gost, mi smo se šli med odmorom v gost igrati partizane pa Nemce. Jaz sem kar nekaj let živela v Trbovljah. Res? Se zaradi ljubezni preselila v Trbovlje iz Ljubljane, tako da to je kar podatek, ponavadi je obratno, ne? Lepo. In zato sem se ti zdajle nasmihala, ko si rekla, vse tišči dol, nimate nič sonca, ne? Ponavadi se je velikokrat zgodilo, da v Trbovljah je bil sonce, medtem ko ga v Ljubljani ni bilo. No. Je pa res, da ni dolgo časa trajalo, to je pa tudi res. Ja, to imam tudi v svoji predstavi, ko govorim ogromno o Trbovljah, o Zasavcih, o naši mentaliteti, ne? Kako mi govorimo, kako smo mi en samozavesten folk, ne? To
tudi naš dialekt se nam je edin zdel normalen. Ko je prišel kakšen iz Ljubljane, smo rekli, on je začel reči kolo meso, pa sprost sem mal reči kolo meso, le noč nable se namatrajo, kolo meso. Je tako koknat. Da so se malo fnali v bistvu. Ja, zdaj, kaj se zdaj finga delaš, ne? Tako, dej kavo. Kavo bi prosil, ampak DKF, ne, knap, samo na lup po šihtu še telovadi z usnicami, sem DKF. Čim prej, ne? Ja. Zdaj, če smo omenili to, bom rekla, sproščeno mladost in tako naprej, kaj pa potem recimo kasneje, ko se spominjaš svojih časov, ne vem, na akademiji, koliko je to bilo v narekovajih tako eno trdo obdobje, eno garaško obdobje, ali je takrat še tudi bil ta prostor za veselje in smeh? Jaz sem gimnazijo sem naredila v Celju, pol sem šla v 4. letniku sem se šele odločila. Jaz sem hotela biti pevka, bolj sem se hotela s tem ukvarjati. In sem bila presenečena tako, ker v prvo sem bila sprejeta in nikoli se nisem našla v Ljubljani. Jaz sem bila prav tesnobe. Res, nikoli sama sebi sem bila tuja, Ljubljana mi je bila tuja, ni mi bilo dobro, res ne. Tudi tako, ne vem, tako si pod mikroskopom skozi, niso nas znali ali pa hoteli na akademiji sprostiti. Vedno si imel občutek, da nisi dovolj dober, znaki tekmovanja, ne vem, tako, skozi se treba nekaj žrtvovati, tako. Ne vem, zdi se mi, da niso znali igralce, študente dovolj sprostiti, da bi bili radostni, ker ko človek šele kot odpre srce, je lahko kreativen. Zdaj, če te dobro poslušam in če razberem ven, si verjetno to takrat potem dejansko najbolj pogrešala v tistih časih študija, ne? Ja, jaz sem šla vsakeč, ko je kakšno predavanje odpadlo, sem že bila na vlaku za takole. Domotožje tudi, ne? Pa ja, zelo sem bila povezana z mamico, pa tako, in mi je bilo res tako, sem bila en Marsovec tle, pa z mojim dialektom. Do 2. letnika nisem vica povedala, da bi me razumeli. Tako kot jaz nisem razumela, ko so mi škrince ponujali. Pa dolg časa nisem vedela, kaj mi ponujajo. Ja, ko pa bure? To pa ne vem, še danes ne. Arašidi. Ja, bure, točno, ja, točno. Točno. Kakšne stvari še ostanejo. Med igralci, igralkami je seveda lahko zelo veliko pristnih, pravih prijateljstev, lahko je tudi veliko tistih, katerih smo mečkam že malo na začetku rekli, da je marsikaj tudi fake, ne samo med igralci, tudi na splošno lahko rečemo v življenju. Morda je tukaj samo to bolj v nekem show biznisu sredotočeno, ker se pričakuje, da ste vsi z vsemi prijatelji in ste si dobri in tako naprej, ampak v bistvu je to samo tako en tak mehurček navzven, ki tako zgleda, znotraj pa ni vedno nujno, da je tako. Seveda, in to tudi izčrpava človeka, ne? Ogromno je izgorelosti pri teh ljudeh, ki hoče biti vse splošno dopadljivi in ustrežljivi, ne? Vse te življenje prisili, da slej ko prej poiščeš svojo pot ali te pa udari z boleznijo. Koliko si ti recimo v preteklosti, če rečeva v tistih recimo, če lahko rečem, najpopularnejšem tvojem obdobju, pa skupaj z Đurotom, pa tudi, ko sta recimo veliko čez lužo bila in tako naprej, koliko si imela takrat občutek, da si v vlogi neke druge Tanje, ko je okrog vaju več neke tega blišča in vsega tega, ali je to samo en delček tebe bil? Kako bi opisala? Mislim, ker če sem imela Đurota ob sebi, sem bila vedno jaz. In on, nisva, tudi niso blizu spustila ljudi, ampak mi je pa žal, da sva tako včasih padla na te finte, da sem mi takrat, ko sem šla na Oskarje, pa v Cannes, da mi to bilo wow, ne, malo sem videla, da je to vse sem marketing, ne, pa da to pač drži ena skupina ljudi, ne, Hollywood je za mene danes adijo, ne. Toliko mi je žal, ampak nisem nikoli da bi preveč padla na to, ne? Ker če bi, recimo, takrat, ko sva bila na Oskarjih, smo mi
bi lahko ostala tam, ne? Ampak sva se raj vrnila in tukaj posnela Kajmak in marmelada. Ne? Vse se bi drugače odvil in jaz mislim, da zdaj sploh, zadnje čase sem videla, da si z razlogom rojen tam, kjer si. Jaz mislim, da me moja Slovenija potrebuje in jaz potrebujem njo. In vse se z razlogom odvija. Kdaj pa bi rekla, da se je zgodil ta nek trenutek, obdobje pri tebi, ko si te stvari začela mečkan drugače gledati? Ker zdaj si rekla, zdaj, ko pogledam to za nazaj, nisem toliko nasedla, ampak verjetno se je moglo nekaj zgoditi, da gledaš z drugim. Seveda, ko vidiš, da je vse fake, ne. Ja, kdaj se veš, kdaj? 2020. Aha, greva potem tisti, kako si rekla pred snemanjem, črni ovci, ne? Kako si takrat so te označevali in tako naprej. Ampak spet, če ne pogreva v tistih situacij, takrat pa če se vrneva samo k temu, da je treba spregovoriti, si kdaj, kasneje ne na omenjeno situacijo, imela vseeno pomislek, pa si rekla, v tej situaciji zdaj se pa ne bom oglasila, ne bom spregovorila, ali se ti zdi, da je ta težnja v tebi tako močna, da spregovoriš, poveš svojo resnico, ne glede na to, kako bo to vzeto? Nikoli ne bom tih zaradi tega, ker si ne bi upala povedati. Vedno sem pripravljena povedati resnico. In to gori v meni. To je moj moralni standard, to je moj moralni steber. Enkrat je rekel Krešimir Mišak, ko so v koroni, ne, pa zakaj ne narediš tako pa tako? Pravi, ko enkrat imaš oči odprte, ti ne moreš več nazaj zapreti. Je rekel, to je isto, kot da bi ti dal puško, zdaj pa strelja na otroka. Ne morem. Ko enkrat ne gre več nazaj. Ne bom nikoli zamolčala resnice, ne bom pa tudi resnico več obešala na veliki zvon, kot sem ti rekla, vsak mora sam svojo pot prehoditi, svoj razvoj. In kot pravi taoizem, resnica ne potrebuje reklame. Slej ko prej. Resnica je tako kot luna ali pa sonce, nikoli ne ostane ta zadolgo skrita. A ti kdaj Đuro reče, da je Tanja, ne rabiš? Na začetku so me doma po stran gledali, ne. Tako, meni je bilo tako mi je bilo težko, ker jaz sem že prej spremljala to, kaj se dogaja, korporacije, geoinženiring in sem slutila pa to z ogljičnim odtisom, kam se to gre. In sem mogoče imela malo platforme, da sem bila manj zaupljiva, ampak malo so me po strani nekaj časa gledali. Zdaj pa se tudi sama ustavim, da ne začrnim dneva. Đuro je pa z osveščanjem zdaj skoraj postal še bolj aktiven od mene na svoji Facebook strani. Kaj bi rekla, če bi mi morala odgovoriti na vprašanje, kakšna je nekoč bila vaša družinska dinamika, ko sta vidva veliko delala, ko so bili otroci majhni v primerjavi zdaj? Ja, sej to mi je tako hudo, ker punčke se bojo vedno spomnile, da sem zvečer šla in takrat je bil očka z njimi, ne, hvala Bogu, je bil on takrat več doma. In se potem vprašaš na koncu kariere, lahko, če si skozi toliko pet v gledališču, kot sem bila jaz takrat, a se je splačalo, ne? S težkim srcem sem videla nekatere kolegice, ko so obžalovale, ko niso razvile pristnih odnosov z otroki, ne. Mnoge se borijo in na račun svojega zdravja, da so na vseh plateh 100%, ne. In zato sem jaz zdajle malo bolj iskrena do sebe in delam res malo manj, pa samo tisto, kar je res za mojo dušo.
in delam še občasno v mestnem gledališču, imamo tudi svoje družinsko gledališče v Zagrebu, tako tam igram in režiram, tako da delam ne preveč, da ne zgubim stika samo s sabo. Sta ti kdaj hčerki, recimo, zdaj očitelj je mogoče prehuda beseda, ampak ja, znotraj kakšnega pogovora dali vedeti, da pa sta te takrat preveč pogrešali? Nikoli. Glih sem zdaj nekaj pospravljala v hiši od moje mame in sem našla, ki je izrezovala, in sem našla stare intervjuje in je tudi Ela govorila, kako je, da pač grem včasih, ampak je potem se z očem igrata pa to, in da ko bo velika, če bo imela veliko denarja, da mi bo kupila gledališče. Oče pa motorno in zdaj imamo oboje. Je zmanifestirala. Tako, ja. Ja. Če recimo pogledava hčerki, ne, Zala je šla zelo po vajinih, v narekovajih stopinjah, ne, tudi gledali smo jo in jo še vedno lahko in dejansko vemo o njej veliko, zato ker je na očeh javnosti, medtem ko Ela pa ne. In verjetno je to tudi, se mi zdi, tako majčkeno ta njena želja, ki sta jo tudi vidva v bistvu spoštovala, ne? V smislu, da jo nista pretirano izpostavljala, tako, ker ni šla po tej poti. Različni sta si. Ela je bila razbojnik kot majhna, pa se je zdaj malo umirila. Tako da Ela študira v Brnu tudi podobno, ampak je bolj hoče imeti svoj mir. Bomo pa videli, kako se bodo stvari razvile. Kako se bodo razpletle, ne? Ja. Zdaj, kolikokrat je recimo Zala poiskala kakšen nasvet pri vama v smislu ali igre ali režije? Oči, mami, klele pa ne vem, kako. Nikoli. Sej, mi smo bili vedno zraven in smo jo skoraj mi mogli prositi, daj pokaži, ne vem, a ti lahko kaj povemo, ne? Ona je zelo hiter. Ko je bila 16 let stara, je rekla, da bom pa jaz napisala komad, uglasbila ga in zdaj bom pa snemala videospot. Pri 16 letih, pa kako, kaj? In ko smo pokazali dvom, zakaj zdaj kar naenkrat, ker nismo vedeli, da bi ona to delala, ne, mislim, v bistvu ga nismo pokazali dvoma, ampak tako se je čital, v bistvu sva bila sam presenečena, je ona kar rekla, ok, in je vse sama naredila in smo bili enkrat na morju v Fiesi, ne, kam greš, ne, prav, grem snemat spot v Piran, imam dispozicijo, tlele grem, in je šla in posnela spot. Šele zdaj, še vedno se vrti, ful je bil ogledov. Tako, ona vse sama naredi. Koliko pa recimo ob njej ti kakšne svoje spomine lahko podoživljaš, recimo petje, pa potem zdaj, ko gledaš, ko igra, ko režira? Ko slišim njen glas, je tako, kot da bi sebe slišala. Sicer je pa čist drugačna, ker je čist drugačnim staršem gor zrasla, dosti bolje opremljena, tudi samozavestjo, in bolj v umetniškem okolju je zrasla, pa v delavnici je bila rojena. Ona je skozi dobivala te injekcije znanja, da se je sproti naučila ogromno stvari, ne? Medtem ko jaz sem mogla vse sama, sem se šele v 4. letniku gimnazije odločila za to in nisem prej toliko s tem živela, čeprav sem čutila v sebi, da jaz to znam. Zaradi, kadar smo imeli kakšne proslave, sem posebej celjska gimnazija bila taka umetniška, jaz sem takrat rekla, dajmo postaviti ene skeče, pa smo Linhartove neke odlomke, ali pa sem jaz napisala tekst in potem sem rekla, tako moraš igati, pa tako, pa kako ne znaš, ne? Meni je to bilo normalno, da vsi to znajo. No, jaz sem se ves čas s tem ukvarjala, ampak to je bilo meni sam zajbancija. Nisem vedela, da lahko s tem si tudi služiš kruh, ne. Tako da, to so bili moji začetki, Zala je pa to že od majhnega. Ja, pa tudi verjetno je velika razlika v tem, ne, da je, tako kot si rekla, rasla gor v takšni družini, oziroma
tudi mogoče ta medijska prepoznavnost, jo je ona bila preko vaju že mečkano vajna, kar za tebe v resnici iz skromne družine iz Trbovelj je bil mečkan šok, kar nekrat pa zdaj vsi gledajo proti meni. Ja. Doma niso imeli, za njih niso nikoli vprašali za oceno v življenju, sam da si sita pa zdrava je bilo. So mi dali proste roke. Ne. Enkrat si v enem intervjuju, ki sem ga poslušala, si rekla, ne, da kako v bistvu je ta skromna delavska družina, konec koncev. Ja, zelo skromna. Kako je to tebi v bistvu skozi celo življenje ostalo, v smislu, dejansko dobimam lahko ob tebi občutek, da ti nikoli nisi prekomerno zapravljala denar v smislu za neke hude materialne stvari, da bi se kitila z ne vem čem, da je ta delček. Absolutno. Naša mami je iz nič znala ustvariti nekaj in meni je to dosti bolj večji izziv, da jaz nekaj samo ustvarim, ne pa da kopičim. Ne, tako. Mi smo vikend naredili tako, da se tam je zrušil en obzidje, pa je prosila za cegle, pa so šli delati. Ne. Tako, ful sem tako kreativno o tem, da ustvarjam novo, da bi si pa kopičila stvari, to pa sploh ne. Materialno me samo obremenjuje. Katera stvar pa je tista, za katero pa si pripravljena dati nekoliko več denarja, recimo? Hrana pa, ne vem, mogoče kdaj zdravstveni pripomočki, kaj tacga. Nisi tiste vrste bila nikoli, da bi recimo, ne vem, šla v shopping in kupila oblek? Sem imela averzijo, to pa ne vem zakaj. Zato, ko sem gledala Seks v mestu, pa z unimi vrečkami. Meni je bilo to žalitev za ženske. Nikoli, ali pa razočarane gospodinje. Se pravi, instinktivno se že jaz takrat vedela, da to ni to, da ženska ni za to ustvarjena. Da je to res žalitev. Da jih zaposliš in tudi za njih je bilo narejeno, da gledajo televizijo. To je škoda življenja. Kako si ob Đurotu, ki je seveda, dajva reči mogoče, pa bil on v svoji primarni družini vzgojen drugače, da je ženska gospodinja, ki bo skrbela za dom in tako naprej, si imela kdaj ob njem občutek, da želi iz tebe tudi narediti? On ni imel take družine. Njegova mama je tudi bila vsestranska, 2 fakulteti je končala in vzgojen je bil samo v izjemnem spoštovanju do ženske in do svoje mame. 1 leto je bil star, ki je oče izgubil. In je bila mama vse in je zelo džentelmenski, ne samo do mene, do vseh žensk. In ko mu pišejo, ne vem, šta ti Tanja skuha ali pa kaj se hecajo, kaj tako na kakšne komentarje, pa prav ne, jaz skuham, mislim, se obadva, ne, pa zelo rad poudari, da smo obadva za vse, ni tist takšen. Mislim si, da bi tudi težko ob takšnem moškemu bila. Jaz se sploh ne predstavljam, ne vem, da bi te vloge to gledali. Ne, sploh se ne predstavljam, kako bi lahko bila s kakšnim drugim. To je za mene standard, to je on, ne vem, če bi bil on mogoče drugačen, bi bila vseeno mogoče z njim, ker je to on. Ne moram si predstavljati. Tako je, Bog me je obdaroval s takšno ljubeznijo in sem bogata in sem samo hvaležna. Kako pa se spomniš tistih prvih vajnih dni? Je to, bi lahko rekla, da si tako isti hip vedela, da je to? Ne. Ampak vse to imam tudi v stand-upu, ne. Zadnji del. Koliko lahko poveva, da ne poveva že preveč. Zadnji del si ga kar prvoščim, ne. To je, folko je to smešno za umešne. In povem, ne, kako v gledališču je prišel gostovati, v mestno gledališče. Vsi so vedeli, kakšen zvezdnik prihaja, jaz pa že takrat nisem gledala televizije in sam jaz nisem vedela, kdo je ta Đuro. In ko je prišel, ne, sem pač iz vojne, pa ful je bil suh, sem mu sendvič kupila, ne, kao izbeglica. In še verjetno par takšnih prigod, ne? No, mislim, ne bom zdaj spoilala. Pejte na predstavo. Grda slovenska beseda spoilat, ne bom pokvarila. Ampak tle se do sos ne smejo, no, kako jaz si prvoščem. V bistvu
se kar odprem. Ta kot je mala predstava, ki si jo zagotovo, če si jo še niste ogledali, morate, oziroma dajte si jo spet, ne, ker tako kot si rekla, osvežena in tako naprej. Mislim, to se res je narejena iz tega, da bom čim bliže sebi, da bom spet takšna, kot sem, najboljša oblika sama sebe, to pomeni igriva, radostna in najbolj sem pa radostna, če lahko koga osrečim pa nasmejim. Ne, ni zdaj floskola, ampak saj to čutimo, ko nekoga zradostiš, je to največji, največja polnjene baterije. Ravno to sem hotela reči, na koncu niti ne veš, kdo je bolj napolnjen, ne? Ali tisti, ki je nasmejal, ali tisti, ki se je zasmejal. Kupi to in pol igram 2 lika, naredimo maš Trboveljam, ne, in tam, kjer sem zdaj v glavnem, kjer je bila moja mami rojena, kamor sta se z očetom preselila zadnja desetletje, je pa ta štajerski dialekt, ne, tak zelo tam pristan, babi Minka, ne. Aha, pa si ga težko usvojila, ta dialekt? To sem jaz od majhnega poslušala svojo babico. Mami ga je že malo poplaknila, ne. Tako da jaz nikoli nisem govorila materinščine, jaz sem očetovščino, zasavščino govorila, ne. Mami je pa tako, ne. In ko sem prišla na počitnice, sem jaz to poslušala in to je tako, demonstriram. Ja, prosim. Čakaj, jaz si bom še, čakaj. Aha, imaš še pripomoček? Če bom našla. Ok, super. Čakaj, to sem vzela, ker itak moram en napovednik posnet, pa imam slučajno s sabo. Odlično. Aha. Takole si naredim, vsi imam še lasulja, ne, babi Minka, takole. Pa imam enih 300 kil več. Aha. Pa takole imam predem. To sami mladi fanti, pa kaka lepa punča, kak pa slepe plave oke, kje si dobila tako tosno. Veš, sem zdaj prišla v Ljubljano, je lepa Ljubljana, sem prišla na audicijo, pa je rekel moj ded, ne lahut, veš, kak je mrzl v Ljubljani. Jaz pa sem tako jezna na njega, ko prav, da je vse posod mrzl, pa da ga vzebe, pa jega, pa da je prepih, pa tam je prepih, pa to prepih, pa je prepih, že sam, če pa jaz bušter parce. Ja, bajte, stari je. Pa gard. Takole recimo. Popolnoma druga oseba postaneš, kar je logično, seveda, ker greš v lik in to se mi zdi, da je en tak res poseben dar in čar vas igralcev, ker priznam, Tanja, da če bi v trenutku, ko si začela biti babi Minka, če bi jaz stopila noter v tale prostor, ne vem, če bi iz prve lahko izstrelila, da si to ti. Lepo. No, pa imam pa še v tonko, ja. In to sem, kostume sem si izmislila, nakupila v Brzini in so mi še vilje naredile, da je taka lepa ritasta in ena in Sandra, una ta druga, ne, una je pa taka, ko je, ti kaj dolg, tako kulgubca. Je pa malo bolj hodrasta, če lahko rečeva, ne? Ja. Tanja, zdaj, ko sva... To je ta prav za sam. Je, ne? Zdaj, ko sva ravno pri vlogi babice, kako se kaj veseliš, ko nekoč boš v tej vlogi? Vse še ne dojamem, čist ne morem. Mislim, to se sam na potenco gre ljubezen. To sem srečna, res. To so eni posebni občutki, verjetno, ne? Ja, ampak to tiste, ki to že so, pravijo, da si sploh še predstavljati ne morem, kaj to bo. Ja, strašno se veselim. Se pravi, potem lahko kmalu pričakujemo kakšno novico o tem, da je spet otroški jokec in smehec pri vas doma, kdaj točno? A se to že lahko kaj pove? Ja, Zala ima rada to sama čez, drugo leto enkrat, ne preveč pozno, tako hoče sama. Ja, seveda, je pa to ena druga dimenzija, ne? Ker pravijo, starši smo zato, da vzgajamo, stari starši oziroma babice in dedki pa zato, da predvsem razvajate, ampak se mi zdi, da je to res... To ni čist razvajanje, ne, pač, ko pravimo vrt, znaki staranja, ne, z leti modriš in vidiš svoje napake in takrat
takrat veš, kaj to bitje potrebuje. Manj si zaseden, ko si mlad, si napet, pa ti mogoče kaj izleti. Potem je pa to, mislim, včasih je bilo tako, da so starejši ljudje, so bili staroste, glavni v plemenih in jedro plemena. Ne? In to bi si želela, da so generacije med sabo, ne pa da so stari ljudje usmešani, da so v domovih. Jaz vidim, ne samo potem, da so izolirani, oni so sami sebi tako spustili samozavest, da joj, hvala, če kdo pride na obisk. Ne, oni bi mogli biti naše središče, znanje se mora pretekati iz generacije v generacijo. Ne? Pa brez zamere, ne, potem ponavadiš. Ja, pa hvala ti, pa hvala. Ne, ampak vsi smo na istem vlaku, jaz ne vem, zakaj se starejših bolj nas spoštuje, ker če mi ne bomo njih, isto mi bomo še slabše doživeli, če gre vse samo navzdol. Ja. Zdaj mi je prišla tako čez glavo ena misel, ne, kako včasih ravno to za obisk kakšnih starejših oseb, ne, si rečemo, joj, pa ravno danes pa ne morem, ne, ampak prav bi bilo, da bi v bistvu takrat, ko dobimo ta nek preblisk, da spustimo vse v resnici iz rok in obiščemo, ne, ker vsi smo na tem vlaku in nikoli ne vemo, kdaj je ta zadnja postaja. Ja. Zdaj pa, če se vseeno še večkrat vrnem k tej temi babica, dedek in tako naprej. Mečkeno se mi zdi čudno, da bi Đuro bil dedek, prav tako poimenovan, pa babica verjetno ne. Đuro prav, da bo Jedi. Jedi. Zato pravim, jaz se dobro zvedem. Jaz bom kar babi, ja. Kolikrat pa v tem obdobju zdaj recimo imaš občutek, da se Zala večkrat recimo, ne vem, obrne k tebi po kakšen tak ali na svet, ali mogoče, ne vem, te vpraša za kaj? Nič kaj več. Vse me smo oziroma tako povezane, pač so se malo teme zamenjale. Ker se mi zdi tako, če iz lastne izkušnje pogledam, se mi zdi, da takrat morda sem res večkrat, a ne v smislu vprašala, mami, a je to normalno, če je to tako? Zato, da ne, nismo bili vsi Google zdravniki, tako jaz že kar sama vse povem, tako da ni treba niti vprašati. Je pa hecen, ne, ko sploh v bistvu ne moram dojeti, hodva včeraj z Đurotom po našem gozdu, pa rečem, joj, kdaj bo tele buke šele zrasle, ko bomo mi dva babi pa ded. Nekaj, kar se ti je zelo tako zelo daleč stran. Ja. Če bi zdaj recimo Tanja lahko v parih stavkih nagovorila ljudi, ki naj jo poslušajo in gledajo, zakaj naj pridejo decembra na predstavo, kaj bi jim rekla? Poleg tega, da bodo dobili ogromno smeha, dobre volje, dobre energije. Pa, a ni to dosti? Meni se zdi to, da se na koncu obljubim, bomo vsi radostni. Vsi se bomo nasmejali, sprostili, hecali, zabavali, ploskali in kaj češ več. Če bi zdaj recimo lahko imela eno čudežno palčko, s katero bi lahko naredila nemogoče, kaj bi bilo tisto, kar bi najprej s to palčko želela spremeniti, začarati, če želiš? Najprej, da bi šolski sistem, da bi učili otroke razmišljati svojo glavo, ostalo pa bi prišlo kar posledično, ker če bi se enkrat naučili vsi razmišljati svojo glavo, ne pa iti en za drugim, bi bilo marsikaj drugače. Ampak je vse tako, kot mora biti, ker jaz verjamem v kozmični red, da smo tam, da moramo to pot pač prehoditi. Jaz sem postala kar precej verna, ne religiozna, ampak verujem. Veruješ pa v kaj? V kozmični red, v izvor, v kreacionizem in da je ustvarjena narava z ljubeznijo in da je to naš dom. Si na tej poti, recimo, če lahko rečem pot, imela kdaj koga, kateremu si se recimo obrnila, da te je kaj naučil, si črpala iz knjig, si črpala kar naprej. In
A bi temu lahko rekli kaj, kot nek duhovni učitelj, vodja? Mislim, ne, nimam vodja, je pa veliko učiteljev, od katerih se učim. Učim se tako iz ved Bhagavad Gite, iz taoizma, krščanstva, ker mislim, da ima to vse isti izvor in da je to Allah, Bog, da je to vse različen zvok za isto. Različna beseda. In da ko začneš verjeti, da je vse tako, kot mora biti, se potem res odvijajo lepe stvari. Da se čudeži res dogajajo. Tanja, želim ti, da bo vse tako, kot mora biti, predvsem pa, da bo pri vas doma še vedno veliko, veliko humorja, veliko smeha in po novem tudi otroškega joka. Hvala za obisk. Hvala, super se s tabo pogovarjati. Hvala lepa. Hvala za povabilo, čau.